Tilen Arta, se je on, ne? Že je 14 let honorarno delam na RTV Slovenija, kar pomeni, da rogličko ne bi prinesel, bi pa prinesel liter vina. Kaj bolj znan, obraz ali glas? Ja, mislim, da kar telo. Kar telo, ja. Denis, ste imel iskreno rad. Lahko tudi, jaz rečem njemu hvala. A ne bil nikor, recimo, tako mal tečen, pa to mal... Aj, težak drugače. Si čas jih zna biti, no. Zaslone smo mogli že menjati, ker jih je razbil. Mal je perfekcionist. Aj, ja, dobro, ja, to pa ja. To pa ja. Rasu vsako da. No, to mislim. Ampak to je normalno. Sander, kot se še plato. Dobro jutro poslušate, Denis Avdić. Z vami Denis Avdić. To je grozen. Kaj takole poslušam bolj počas. Ljudje so na mrazu, jih zebe. Ja, kaj pa mi, kadivci? Sram vas ne bo. Tako brisala. Runkelj, reč, runkelj. Runkelj. Gorenc, dejansko, vidi, v prihodnost. In kaj ti stimulans, kaj ti fiksativke dejansko gledal za proteine? Trenutne temperature pa naslednje. Spoštovane Slovenke, Slovenci, državljanke in državljani. Hvala lepa, to je bil promec, z vami sem bil. Doktor, ti bi si žel biši. Pesem, ki me spomni na dan, ko sem prvič videl Jano Morelje. Agropop, pivo, ruzak, šnopt. Arta, ne bom ti povedal, da vprašaj me še nekaj. Vprašaj me. Ja, ne bom, ker nič ne poveš. Nekaj me vprašaj. Ja, ama kakšno punco novo je prejemi? Ne bom ti povedal. Ja, se sem vedel. Če bi bil ženska, bi se vženil. Stilno Martačem. Ja, dva kojna, voz gnoja, pa 1000 kvadratnih metrov za zidljive parcele, pa svoj. Radio 1.